Tukaj vidimo original obeležje, to se pravi kamen. Tu je potekala razdelitev žica, meja med Nemčijo in Italijo. Ta kamen smo na pobudo tudi predsednice izgnancev Hočevar, Ane, postavili tukaj gor. Postavili smo, mislili, še enega večjega, pa je lastnik zemlje pač se odločil za tega manjšega, ampak to so original kamni, ki so jih postavljali Nemci. Stojimo pod vasjo Hince. Hince so bile na strani Nemčije, zato je tudi na obeležju gor D, original. Dol proti Krmelju pa je I, se pravi Italija. Pa tu dol navzdol proti Krmelju so pa okupirali Italijani. To obeležje smo postavili, ker smo smatrali, da je prav, da obstojijo oznake, kje je potekala meja. V pločniku pa je zbrušeno na pol simbol žice, ki je potekala in razdeljevala naselje Krmelj, Hince. Jaz se bolj spomnim po vojni, tik po vojni, ko smo prišli nazaj, je bila pa še povsod po 3 metri tista žica. Tukaj, samo v manjših tist, ne, vse rjavo, cel kup, tudi ne bilo še tisti. Si bile tudi minska polja, so bile zeni in drugi strani, ne. Tako da je bil prehod, varen prehod, samo po cesti. Potem je prišla po vojni, je prišla ena enota, ki je to razminirala, pa tisti žico na kupe dajvala. In to smo videli, kaj se počeli. Tako da je bilo takrat prehajanje tega polja zelo navarno. Tukaj si en domačin, papež, ki je oral, je zapeljal na mino in je eksplodiral in je bil pol takole oboko. Min je bil ogrom, največ je bil ogrožja na tiste enote, so pa spravili cel kup v Krmelju, je bil tukaj, kakor je zdaj ta lokomotiva, to je bil velik kup, sigurno 2 metra visok, ti si spomniš? Ne. Ja, pa je še en italijanski flak, so rekli, en top, no. Ja, je bil top. Poln tistega. Mi otroci smo tam, ko smo bili v Greščini, smo zaokurili, pa smo hodili kje po patrone, pa jih na ogenj dajali, di pukali. To še ne da zbratno. Kaj bi se lahko to zgodil, če pomislim zdaj? Ja, zasmele, tako da. Tam gor se pa vidi še ostanke, ko smo bili prej, ne? Stražnega stolpa. Gor se pa vidi, ja. Temelji, na teh temeljih je verjetno stala gor postojanka. Opazovalnica. Ja, opazovalnica. Da ni bilo prebegov. Pejte vi zdaj na italijansko stran, vi dva ostanite na nemški strani. Zdaj sem pa emigrant. Zdaj ste emigrant, dobro.